V tokratnem prispevku bomo predstavili nam dokaj nepoznano borilno panogo savate. Savate je francoska borilna veščina, njeni začetki pa segajo v 17. stoletje. Poznamo 4 borilna področja. Eno borilno področje je francoski boks, se pravi lahko kontaktna verzija in pa polno kontaktna verzija, se pravi tista, ki dovoljuje knockout. In pa borjenje s palico, ki ga vidimo v ozadju, imenuje se pa kan de combat, palica kan. Tretje področje rekreativno je samo obramba, se pravi savat defense, in pa potem savat forme, kjer je nek glasbeni prikaz, kjer se izvajajo savate elementi ob glasbi. Za savate se spoznava že šolo obvezne otroke, kjer se jim v šoli preko interesnih dejavnosti ponudi možnost udeležbe treningov. Za savate je potrebno neko osnovno gibalno znanje, ne? Da so gibalne sposobnosti razvite in potem tudi seveda oprema pa neko osnovno znanje te tehnike naše. Prav tako. Rukavičke, boksarske rukavice, pridi sem pokaži, to so boksarske rukavice. Ja. Ponavadi treniramo tudi z tako imenovanimi fokuseri, se pravi, da lahko zadane na fokuser, tako je. Ja. Okay, potem so razni ščitniki, kot so za genitalije, za prsa, za golenico, pa najbolj pomembno je tudi čelada na tekmovanjih za otroke, da se slučajno ne kaj poškoduje. Sami treningi za otroke potekajo na način. Najprej se ogrejemo, potem sledi sam tehnični del, krepimo veliko naše gibalne sposobnosti, moč, vzdržljivost, gibljivost, vse to je zelo pomembno pri našem športu. Tudi veliko damo poudarka na samem gibanju, pri savatu je zelo pomembno gibanje. To je pa to, ne? Na koncu naredimo še sparinge, se raztegnemo, malo podružimo, malo pogovorimo, pa je trening končan. Med treningom smo zasledili tudi predstavnika francoskega veleposlaništva v Sloveniji, kajti pretekli teden so se odvijali dnevi frankofonije, katerih bistvo je promoviranje športa skozi jezik. Pri savatu ni poudarek na tem, kdo je močnejši, pa kdo bo koga na tla spravil, pa ga udaril, ampak je bolj igra možgano, kako ga boš ti pretental, pa mu dal več udarcev. Glede na to, da je vse na dotik, strogo na dotik, je primerno tudi za otroke, ki so zelo majhni še, tako nekako je to pol to. Kaj ti tukaj najbolj všeč? Ja, pač, da imam roke gor, pa tehniko. Savate pa ni primerno samo za otroke, ampak tudi za starejše. In za konec, ali ste mladi, ali malce starejši, vsi vabljeni na... Svoja!